še z moje strani. In sicer tema današnjega predavanja bo posvečena današnji eri obsežnih prenov in novogradenj v smeri dosega visoke energijske učinkovitosti. Ob tem pa pogosto poslabšamo notranje razmere in pozabimo na uporabnike. Govorila bom o prednostih, slabostih, o pomankljivostih današnjega načrtovanja in o tem, kako ga izboljšamo in dosežemo zdrave stavbe za vse nas. Kaj je naš namen in pa cilj načrtovanja grajenega okolja? S tem je mišljeno tako bivalnega kot tudi delovnega okolja. In sicer prva prioriteta je, da dosežemo zdrave razmere za vsakega izmed nas in da dosežemo tako imenovano celovito udobje. Celovito udobje po tem pojmom je mišljeno tako zagotavljanje parametrov toplotnega udobja, svetlobnega udobja, kakovosti zraka, zvočnega udobja, prostorske akustike, ergonomije in univerzalnega načrtovanja. S tem, ko stvarimo zdrave in podobne razmere za vsakega, zadovoljimo tudi osnovne fiziološke potrebe po Abrahamu Maslowu. Seveda ob tem je minimalna možna raba energije sicer nujna, vendar ne naša prioriteta načrtovanja. Kaj pa kaže realnost? Kakšne stavbe se načrtuje danes? In sicer danes gre vse v smeri doseganja visoke energijske učinkovitosti stavb. Že termiki, ki jih poznamo, pasivne stavbe, blizu nič energijske stavbe in tako naprej. Tu je pravzaprav trend tak, da dosežemo sicer maksimalno znižanje energije za delovanje stavb in sistemov, pogosto se pa na račun ravno tega poslabša notranje razmere. In prvi ukrepi na ravni dosega visoko energijsko učinkovitost stavb so se začeli pravzaprav že z letom 1973 z energijsko krizo. Nadaljevali so se potem vse do leta 2002, 2010 za Purosom. Danes ni nič kaj drugače in trend je moč pričakovati tudi naprej v prihodnosti, če ne bomo nič spremenili. Kakšno je stanje stavbnega fonda? In sicer po navedbi Evropske komisije je stavbni fond v Evropi star. Več kot 40% stavb je bilo zgrajenih pred letom 1960 in 90% pred letom 1990. Iz tega velja zaključiti, da pravzaprav so kar 75% celotnega stavbnega fonda energijsko neučinkovitega in ga je potrebno prenoviti. Kakšen je trend prenove? Na žalost, v državah članicah, in to opozarja tudi komisija, je 0,4 do 1,2% stavbnega fonda prenovljenega na leto. Zakonske zahteve mednarodne, ki so prenešene v nacionalni pravni red, navajajo, da od leta 2014 je potrebno 3% celotne tlorisne površine stavb, ki so v lasti osrednje vlade, prenoviti. Poleg tega EPBD nas od leta 2010 tudi zavezuje dosego skoraj nič energijsko učinkovitih stavb. In sicer deadline je 31. december 2020. Vse nove stavbe morajo biti skoraj nič energijske. In letos, decembra meseca, vse nove stavbe, ki jih javni organi upravljajo kot lastniki, morajo biti skoraj nič energijske. Tako da tu že vidimo energijsko. Kje je to zdravje, kje je udobje? Kakšen je pristop? Pristop je žal enosmeren. In sicer vse poteka v smeri izboljšanja energetske učinkovitosti, izvaja se delne ukrepe, na ravni ovoja stavbe, ugrajuje se toplotno izolacijo, zamenjuje se okna, doseže se visoko zrakotesno stavbnega ovoja in aplicira učinkovite mehanske centralne sisteme za ogrevanje, hlajenje, prezračevanje. Takšen enostranski pristop pa se pogosto odrazi v samem neudobju, nezdravju in ostalih zdravstvenih vzidih, na katere vas bom danes opozorila. Prva posledica, na katere bi vas rada opozorila pri današnji sanaciji
torej ti, ki je usmerjena v reševanje energijskih problemov, je v tem, da je izredno visoka prevalenca samih vlažnih stavb, torej prekomerne vlažnosti samega okolja v stavbah, torej zraka, konstrukcijskih sklopov in s tem posledične rasti plesni. In s tem, na to nas opozarjajo že tuji strokovnjaki v svetovnem merilu, od 18 do 50 odstotkov stavb ima težave s prekomerno vlažnostjo. V severni Evropi študije kaže na 18 odstotkov, v Ameriki pa naj bi bil ta odstotek še večji. Kje je Slovenija? Smo tu boljši morda? Nažalost ne. In sicer Slovenija po navedbi evropske statistike pravi, da spada v sam vrh za 30 odstotki. Povprečje za evropske države je 15. Kakšne posledice ima prekomerna vlažnost? Tu bi izpostavila predvsem plesni, kot so penicillium spergillus, ki sta tudi najbolj problematični in se v prekomernih oziroma v vlažnih okoljih zelo pogosto razrasteta. Vlažne stavbe, to navajajo epidemiološke študije, poveča tveganje za pojav astme in pa težav za dihali od 30 do 50 odstotkov, če živimo v takšnih stavbah. Najbolj na udaru so seveda naši najmlajši, kronični bolniki, starostniki. In te so pravzaprav prisotni v katerem koli okolju. Problem s plesnimi je ravno v tem, da tekom svojega nespolnega razmnoževanja vdajajo v neposredno okolico spore, ki jih mi prvenstveno z dihanjem vnesemo v organizem in potem lahko to privede do tako imenovane aspergiloze dihal, glivičnega vnetja dihal, ki ga prištevamo med bolezni povezane stavbo. In poleg tega bi pa potem seveda lahko pride tudi do ostalih zdravstvenih negativnih izidov. To je samo ena izmed teh. Pomembno področje, na katerega bi vas rada opozorila pri današnjih prenovah, je izbira gradbenih proizvodov oziroma materialov, ki jih vgrajujete. Že uredba 305/2011 na evropskem nivoju eksplicitno navaja, da je potrebno, da se vgrajuje samo materiale, ki so zdravju in okolju prijazni. Žal v Sloveniji ni nadzora na tem področjem, tudi nacionalni pravni red nas ne zavezuje k temu oziroma je to izredno pomankljivo. In tukaj se še vedno vgrajujejo materiali, ki so zdravju škodljivi. Velja omeniti PVC, ki je eden izmed najbolj in tudi gradbeništvo spremljamo v najhitrejši rastoči sektor porabe PVC proizvodov z letno stopno rasti 3,5 odstotkov. In PVC se pravzaprav vgrajuje v notranja okolja kot finalna obdelava za tla, strop, steno, uporabljamo ga pa tudi za druge namene, tudi za fasado, cevi, razne prekrivne trakove, razne parne ovire in tako naprej. PVC, če se vgrajuje v notranjost, v prvi vrsti zaznamo kot faktor pri kakovosti slabega zraka, motečo vonjavo in to je izraženo z olfi na kvadratni meter. In čisto za primerjavo PVC proizvodi na trgu emitirajo odvisno seveda od vrste približno okrog 2 olfa na kvadraten meter. V primerjavi z neko kamnito obdelavo, kjer je vrednost 0,1. Zaznana kakovost slabega zraka še ni toliko problematična, kot je problematično to dejstvo, da so študije dokazale že od 80-ih let naprej, da je PVC problematičen ravno zaradi dodatka meščal, to so ftalatni estri. Za ftalatne estre je pa dokazano, da so endokrini motilci, motijo naš endokrin sistem, in pa rakotvorni. In študije pravijo, da izpostavljenost ftalatnim estrom, ki se imitirajo iz zgrajenega PVC-ja, vodi do pojava rakavih obolenj, astme, alergij, respiratornega vpliva in motenj endokrinega sistema. Rdeča nit današnjega srečanja je dnevno svetlobo in tukaj ne moremo mimo pri prenovah. In sicer pogosto se odločamo,
da bomo dosegli visoko učinkovitost stavbe s tem, da bomo zamenjali zastekljitev, ki z energijskega vidika ni toliko učinkovita, za trojno, štirislojna stekla. Čisto informativno, torej, paziti je potrebno, ne, ne samo na en sam parameter, ne samo na energetske izgube, kako jih bomo zmanjšali z zamenjavo oken. Če primerjamo dvoslojno, troslojno zasteklitev, proizvajalci seveda navajajo tako imenovano svetlobno transmisivnost za svetlobni del spektra, se pravi 81 odstotkov za dvojno svetlobo prepušča, potem trojna zasteklitev 63, če že zmanjša. Ko pa se zadeva ugradi v dejanski objekt in če se upošteva še vpadni kot sončnega sevanja in stopno umazanije na steklu, se ta delež še izrazito zmanjša. In na to je upozorila že študija profesor Krajnarja iz leta 2008, ko je analiziral vpliv dvojne in trojne zasteklitve na toplotno in tudi svetlobno bilanco 27 naključno izbranih stavb. In do kakšnih rezultatov so prišli, in sicer povprečna letna poraba energije za ogrevanje pri trojni zasteklitvi se je sicer res zmanjšala za 15 odstotkov, vendar se je zmanjšala tudi količina dnevne svetlobe za 25 odstotkov, če se pa upošteva še ta realen, dejanski padni kot in umazanijo na steklih, pa kar za 38 odstotkov. Tako da delno reševanje se ne odrazi dobro v sami kakovosti notranjega okolja. Potrebno je upoštevati več vidikov hkrati, optični in se pravi toplotni odziv. Trend umetnih sijalk, umetnih virov svetlobe gre izrazito naprej. In kot načrtovalci takšnega okolja je potrebno paziti, da se da vedno prednost dnevni svetlobi, kot je opozorila že moja predhodna sogovornica. Tukaj bi spet pokazala razvoj na področju umetnih virov, ki želi v čim večji meri posnet naravno svetlobo. Tukaj so rezultati avtorice Figuere Lighting Research Centra iz New Yorka, kjer vidite, ne, da spreminjajo glede na uro v dnevu umetne vire svetlobe, avtomatizacija tukaj je tudi izvedena, spreminja se razne količinske parametre, da se čim bolj posname pozitiven vpliv same svetlobe na človeka. Spreminja se potem tako horizontalna, vertikalna osvetljenost, ki pade direktno v oči, računali so cirkadian stimulus in tako naprej. Vendar spet pozor, posebna pazljivost je treba, dnevne svetlobe, umetni viri nikoli ne morejo konkurirati ravno zaradi dinamike, ki jo je predstavila predhodna sogovornica. In če združimo, da smo v notranjem okolju mi izpostavljeni vedno več dejavnikov tveganja hkrati, to lahko rezultira v tako imenovanem sindromu bolni stavb. In WHO navaja, da je približno 30 odstotkov vseh stavb po svetu, tako novograden kot prenov, da se pri njih pojavi sindrom bolni stavb. In to dokazuje epidemiološke študije tako v stanovanjskih stavbah, kot pa tudi v javnih stavbah. Sindrom bolnih stavb gre za skupek simptomov, kateri se pojavijo zaradi bivanja ali pa delovanja v nezdravi stavbi, torej so vezani na delovno ali bivalno okolje. Pojavijo se lahko znotraj enega prostora ali pa v celotni stavbi. Gre za akutne simptome, in vzroki so nespecifični. In ko gremo zdravniku in potožimo, da nas boli glava, da imamo vrtoglavice, motne koncentracije, da smo občutljivi na določene vonjave, imamo alergije, potem nas pečajo oči in tako naprej, bolezen žal ne diagnosticirajo in vzroke ne morejo poiskati v stavbi, kjer te vzroke in dejavnikov tveganih več. Tudi žal medicina na tem področju ni dovolj usposobljena. In nam potem predpišajo določena sredstva, analgetike, ki odpravijo glavobol, vendar naslednji dan gremo na delovno mesto in se zgodba ponovi. Ločiti pa je treba sindrom bolnih stavb za bolezni povezano stavbo.
Tukaj je pa bolezen diagnosticirana, vzroke se lahko pripiše za stavbo, tukaj omenila sem aspergilozo dihal in vzrok je aspergilus, plesen v notranjem okolju. S kolegi iz medicinske fakultete se ukvarjamo tudi za identifikacijo dejavnikov tveganj v notranjem okolju, ki jih moč pripisati potem stavbi. Nekatere lahko vplivamo, jih odstranimo z pravilnim načrtovanjem in potem tudi pozitivno vpliva na naše zdravje in blagostanje. Kateri so ti dejavniki tveganja, ki so v povezavi za sindromom bolnih stavb, jih pa lahko razdelimo na sledečih 6 skupin. In sicer fizikalni, kemični, biološki, psihosocialni, osebnostni in ostali. In ravno dnevna svetloba, kot vidite, šteje v skupino fizikalnih dejavnikov tveganja za zdravje. In načrtovanje mora biti v smeru zagotavljanja dnevne svetlobe. Drugo pomembno področje, ki ga pri sanacijah pogosto zapostavimo, so pa parametri, ki so vezani na samo prezračevanje. In o tem bo govoril v zadnjem mojem delu prezentacije. Današnje načrtovanje v Sloveniji žal poteka po tako imenovanih fizioloških minimumih. Zakaj ta termin? In sicer slovenska zakonodaja, kot je pravilnik o prezračevanju in klimatizaciji stavb, PURES in tehnična smernica, definira minimalne vrednosti, po katerih je potrebno načrtovati. Tukaj velja omeniti z področja prezračevanja minimalno število zamenjav zraka 0,5 oziroma po pravilniku učinkovite rabe energije 0,7 na uro, potem minimalna količina svežega zraka na prostor, na kvadratno površino, ne glede na število uporabnikov, tukaj apeliram na vrtce, ki jih lahko 8, 15, 24, lahko bo še več v prihodnosti, glede na stisko. In ravno na tem področju smo mi vzeli v analizo konkreten objekt, zmodelirali smo 2 tipični igralnici in v modelu zagnali simulacije, kako se različno število zamenjav zraka, ki je zakonsko dovoljeno, odrazi na kakovosti notranjega okolja. Prišli smo do naslednjega zaključka, da v primeru, da načrtujemo po minimalnih dovoljenih vrednostih, vrednost 0,5 število zmenjav zraka, se to odrazi v 4 do 5 kratni prekoračitvi koncentracije CO2. Tako da tukaj se je potrebno zamisliti. Kaj je vodilo načrtovanja? Vodilo načrtovanja je zdrava. Zdrava stavba, zdrave notranje razmere in to naj bo vaša prioriteta. In tudi zavezani smo zakonsko, da načrtujemo zdravju primerne objekte, kar je navedeno tudi v številki 3 osnovnih zahteve higiena, zdravje, okolje. Eksplicitno je to prenašeno tudi nov gradbeni zakon, ki bo čez par dni dejansko stopil v veljavo. Še več premik na področju zdravja, pomena zdravja, se je pa zgodil novembra meseca leta 2016 v novi EPBD, torej v direktivi o energetski učinkovitosti in sicer samem predlogu, kjer pravi, da so better performing buildings provide higher comfort levels and well-being for their occupants and improve health. In posebej so tukaj izpostavljene občutljive skupine prebivalstva. Otroci, starostniki, bolniki, nosečnice, doječe matere. In te so pravzaprav posod okrog nas. Za te je potrebno načrtovati in ne načrtovati po minimumih. Če se vrnem na izhodišče, kašen je pravi pristop, izhodišče naj bo zdrava, udobna stavba, z minimalno možno rabo energije, brez negativnih vplivov na okolje. In to je moje glavno sporočilo vam. Hvala.